December je poln lahko tudi neprostovoljnega minglanja. Prepričan sem, da boste spoznali ogromno novih ljudi in, verjemite ali ne, vsi ljudje imajo imena, zelo kul pa je, če si imena ljudi, ki jih spoznate, tudi zapomnite. Če imate s tem težave ali pa vas zanima, kako bi lahko zapomnjevanje imen potekalo lažje, bolj enostavno in bolje, potem si pogledajte tale video. Ptum pam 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 pam, tle bi lahko bila ena špica, kao a, tehnike pomnenja, pa je ni. Zdaj se že nekaj časa ukvarjam s spominom in s tehnikami pomnenja in zapomnjevanje imen je super uvod v vse skupaj. Preden se zapodimo v ta tehnični del, dajmo najprej postaviti par osnov. Če si želite zapomniti ime človeka, potem poslušajte, ko se vam predstavi in vam pove svoje ime. To zveni samoumevno, ampak veliko krat smo ful bolj osredotočeni na to, kako zgledamo, kaj bomo rekli potem naprej, kaj se dogaja okrog nas in v resnici niti ne slišimo imena ali pa nismo pozorni, ko človek izgovori svoje ime, tako da si ga niti v teoriji ne moremo zapomniti. Poslušajte, posvetite pozornost drugemu. Drugič, če se vam človek predstavi in pozabite njegovo ime, ga hitro vprašajte, kako mu je ime, ker dlje, kot odlašate s tem vprašanjem, bolj neprijetno postane. Če to naredite po pol ure, ni panike. Če to naredite še isti dan, ni panike. Če to naredite po pol leta, ko se s človekom družite ali pa sodelujete, potem izpadete kar kekec. Ne izpast kekec. Če pozabite ime od nekoga, ga hitro vprašajte, kako mu je ime. Tretjič. Jaz si to zapomnjevanje imen rad naredim kot izziv, kot malo igro in sam ga sebe testiram, ok, koliko imen si bom lahko zapomnil. Tako nekako razbremenim ta pritisk nase in to je tudi četrta točka. Ne se obremenjevati s tem, da si morate zapomniti ime, ker bolj ko se s tem stresirate, več pritiska izvajate nad sabo in težje je samo zapomnjevanje. In še petič in tudi zadnjič, če si nekaj zapomnjujemo, nam potem uporaba te snovi ful koristi pri tem, da to ohranimo v spominu. Ampak pozor, tukaj obstaja ena ful velika nevarnost, lahko izpadete ta douchebag, ki potem, ko te spozna, kar naprej ponavlja tvoje ime, zato da bi ti ja pokazal, koliko si ga je zapomnil. Ne izpasti ta douchebag. Pro tip, ime človeka lahko ponavljate tudi v glavi, potiho, zase, ne rabite to kar naprej govoriti. O, živjo Nik, hvala, da si mi to prinesel, Nik. Ej, Nik, a bi mi lahko zdaj prosim podal? Ne biti tak kekec. Zdaj pa pejmo na surovo tehniko. Jaz sem full fan tehnik, ampak preden se tega lotimo, je treba povedati še nekaj. Tehnika je najboljša takrat, ko tehnika izgine. To, kar vam bom zdaj povedal, bo mogoče zvenelo prezahtevno ali pa prekomplicirano, pa verjamete, ko to preizkusiš v praksi, res ni. Blaga oblika te tehnike je verjetno nekaj, kar uporabljamo že tako nezavedno. To je asociacija. Asociacija je temelj zapomnjevanja. Pa še nekaj, razumevanje je ločeno od pomnenja. Ko si hočemo nekaj zapomniti, je drugač, ko pa poskušamo nekaj zares razumeti. Zdaj, imen verjetno ne morate glih razumeti, razen če se z njimi ukvarjate. V tem primeru nam tehnike pomnjenja pridajo ful prav. Dobro, ta bolj mehka, intuitivna varianta, ko vam človek pove svoje ime, pomisliš, a poznam koga s tem imenom in če ga poznate, se spomnite na tistega človeka, ki ga poznate, na kakšno njegovo značilnost in si poskušate to značilnost predstavljati na človeku, ki se vam je ravno kar predstavil na novo. Če ne poznate človeka s tem imenom, ja, potem rabite še kaj bolj zapletenega. Druga varianta je, da ko vam človek pove svoje ime, enostavno malo asocierate na to besedo, golo besedo, kot tako. Recimo, če bi se nekdo predstavil in bi rekel, da je Gregor, je moja prva asociacija na besedo Gregor, tako izuzeto iz njene funkcije imena, to, da je sestavljena iz dveh koščkov, gre pa gor. Tako da bi si predstavljal tega človeka, ki gre gor, ali pa da pleza po lestvi, ali pa kaj tazga. Pri zapomnjevanju nam naše domišljijske predstave in podobe pridejo ful prav. Ok, zdaj pa pejmo na samo tehniko. Je veliko bolj strukturirana, kot sem že prej rekel, lahko zveni preveč zapletena, ampak ni. V resnici je ful zabavna. Človek vam pove svoje ime. Še preden vam to pove, ga verjetno opazite. Vidite celo njegovo podobo in nekaj v tej podobi vam bo neizogibno padlo v oči. Recimo, človek ima ogromen nos, človek ima ful mala ušesa, človek ima ful nabita ramena. Karkoli, ok, nekaj od tega vzamemo in to bo naš hakelček. Na ta hakelček bomo zdaj shranili podobo oziroma asociacijo njegovega imena. Kako bomo to naredili? Uporabil bom en generator imen. Borut je ime. Ok, recimo, pa poiščimo še
En naključen moški obraz. Evo, to je en naključni obraz, ki mi ga je vrgo Google. In recimo, da je te osebi ime Borut. Kaj vam najprej pade na pamet oziroma v oči pri tem človeku? Men osebno brada. Ok, kako bomo zdaj ime Borut nalepili na brado tega človeka? Ko pomislim na ime Borut, ga isto razstavim recimo na dva dela, na bor pa na ut. Lahko bi si predstavljal drevo, bor in pa ut. Namesto ja vzamem d, itak se isto izgovori. In si recimo predstavljam, da temu človeku ven iz brade poganja še en tretji ut, ki je slučajno bor. Se pravi, predstavljal bi si, da iz njegove brade raste ena ogromna roka bor. To je ena varianta. Druga varianta bi bila, Borut mi zveni podobno tudi kot robot. Se pravi, bi si mogoče predstavljal, da mu njegovo brado brije en brivski robot, taka rumba za britje. Recimo, to je ena varianta. Pomembno pri teh predstavah pa je, da smo čim bolj konkretni, nenavadni in da si to zares predstavljamo, opala, kam je zginil Borut, na obrazu te osebe. To najboljše naredimo tako, da uporabimo vse čute in se vprašamo, kaj bi videl, kaj bi slišal, kaj bi tipal, kaj bi vohal, kaj bi okušal, če bi se ta podoba zares odvijala. Recimo, da bi robot strigil Borutu brado. Mogoče poznate kakšnega Boruta, eno njegovo značilnost nalepite na brado tega Boruta. In to je to. Zdaj smo se že toliko poukvarjali s tem imenom, ključno je, da to ime razstavimo v neko zanimivo asociacijo, jo kot podobo nalepimo na obraz, zato da jo bomo lahko vedno našel. Vedno, ko bom pogledal tega človeka, bom videl ta del, ki sem si ga izbral in iz tega dela me bo asociacija peljala naprej na podobo, ki jo imam ustvarjeno za ime Borut. By the way, dlje časa, ko to počnete, hitrejši ste v tem, poleg tega pa lahko imate za vsa imena že vnaprej pripravljene te podobe. Tako da bi Borut recimo zmeri bil robotski brivec ali pa bi lahko bil robot Bor. Tako, kaj imam jaz za Gregor, ja, vedno lestev, kar Gregor in tako naprej. Ok, pogledajmo še en ženski primer. Se pravi, dajmo najprej poiskati random face woman. Evo, recimo, da je tole tale gospodična. Wow, kaj mi pade v oči? Ogromne oči in pa ogromno čelo. Zdaj pa najdemo še eno naključno žensko ime. Aha, recimo Diana. Super. To je kar easy. Moja asociacija na Diano je kraljica Diana. A je, se je bila princess Diana, ne? Ja. In zato bi uporabil kar krono. In bi si predstavljal krono. Zdaj, logično bi bilo, da bi si jo predstavljal na čelu. Ampak logično ponavadi ni zapomljivo. Zato bi si jaz predstavljal dve žareči zlati kroni v očeh tele gospodične. Kako žarijo in bi naredil eno tako zlobno sliko. Tako bom vedno, ko bom pogledal tole gospodično, videl njene oči in bom rekel, wow, kaj je že bilo s temi očmi? Aha, krone. Kaj je že bilo s krono? Aha, Diana. In to je to. Verjemite mi, zabavno je in preprosto, ko se tega lotite. Pri teh stvarih, pri tehnikah pomnjenja je enako kot pri fitnessu. Ne moreš iti enkrat v fitness in pričakovati, da boš prišel ven ful nabit ali pa ful hiter ali pa ful spreten, ker so tehnike pomnjenja na nek način miselni fitness. Svoje misli poskušamo spraviti v eno drugačno obliko delovanja, kakor so bile doslej, takšno, ki nam bo pomagala pri zapomnjevanju. To so bili moji predlogi za zapomnjevanje imen. Če imate vi kakršnakoli vprašanja, napišite spodaj v komentarje, kar vas zanima, predloge, ideje, mnenja, whatever. Sicer pa vas vabim, da se naročite na ta kanal, ker prihaja, upam, serija večjih videov o zapomnjevanju in o tehnikah pomnjenja, ker bi rad o tem malo več govoril tudi na spletu. To je to. Hvala, da ste gledali in se gledamo naslednjič.